Bebook je bralnik elektronskih knjig, ki z zaslonom e-paper posnema videz običajnega papirja. Z njim postane branje elektronskih knjig enako prijetno kot branje besedila natisnjenega na papirju. Bebook omogoča nalaganje elektronskih knjig v mnogih formatih, vključno z najbolj razširjenimi PDF, DOC, RTF, HTML in TXT. Na njem lahko pregledujemo tudi PowerPoint prezentacije in fotografije, poslušamo glasbo ali pa prisluhnemo tako imenovanim audio knjigam. Za shranjevanje elektronskih knjig, fotografij in zvočnih datotek je na voljo 512 MB vgrajenega spomina, kar zadošča za okrog 1000 običajnih knjig. Spominsko kapaciteto pa lahko še dodatno razširimo z SD spominsko kartico. Uporaba bralnika Bebook je zelo enostavna. Vsebine nanj enostavno prenesemo prek USB kabla ali s SD spominsko kartico in že se lahko potopimo v branje ali poslušanje, naj bo to doma, na vlaku ali v letalu, v službi ali v naravi.